Ko enkrat razumemo globalne potrošniške trende, se lahko vprašamo, ali naši izdelki ali storitve na nek način naslavljajo te potrošniške trende. Vkolikor jih, potem smo že na dobri poti, vkolikor ne, pač moramo nekaj v tem kontekstu razvijati. Pri tem razvoju seveda je zelo pomembno, če želimo biti pametni in učinkoviti, da razvijemo nekaj, kar ima unique selling proposition, kot temu rečemo. Neko edinstveno konkurenčno prednost, ki vemo, da ni dolgoročne narave nikoli, vendar mora biti saj na začetku neka prednost, neka dodana vrednost potrošniku in tem trendom, ki obstajajo. Veliko je govora o tem, da je treba veliko izvažati, da je treba iskati trge izven Slovenije, vendar pri tem se premalo krat vprašamo, ali sploh imamo kaj ponuditi. Ne? In to, kar ponujemo v Sloveniji, ali na nek način zadovoljuje potrošniške potrebe, neke nove bodoče trende. Torej, izhodišče je dobro razumevanje globalnih trendov, poiskati neko unique selling proposition in potem z veliko znanja in virov vstopiti na te trge in tak izdelek tržiti. V tem trenutku lahko resno govorimo o tem, da je pri načrtovanju medijske strategije, pri načrtovanju tega, kako bomo pristopili do končnega potrošnika, izjemno pomembno, da upoštevamo nek 360-stopinjski pristop. Danes ne moremo vse interesne oglaševalske kampanje, brez da ne bi upoštevali tudi sodobne komunikacijske kanale, ki so jih prinesli Facebooki, Twitteri, včasih LinkedIn, odvisno kaj vse uporabljamo. Dodaten izziv je seveda, ko si ustvarimo neko bazo lojalnih potrošnikov, ki nas sledijo preko različnih socialnih omrežij ali internetnih strani, ker mora biti ta zadeva živa, mora biti ves čas v neki aktivni funkciji. Sami smo se tega lotili tako, da smo dobesedno zaposlili nekaj mladih nadobudnih marketingašov, ki se s tem aktivno ukvarjajo. Danes ta vloga ni nič drugačna, kot bi morala biti odvedna. Vkolikor želimo v slovenskem gospodarstvu ustvarjati nadpovprečno dodano vrednost, potem moramo seveda slediti pod diferenciacije, ne? Pod izdelovanje izdelkov z najnižjo ceno. In tu je ključna in edina vloga lahko marketinga. To pomeni, marketing je tisti, ki mora razumeti trende, mora razumeti potrošniške ciljne skupine. Na osnovi tega diktirati in voditi proces razvoja izdelkov ali storitev. To ne more nastati v tovarni, v nekem laboratoriju, v nekem krogu znanstvenikov, če ni podkrepljeno z neko ciljno skupino, z nekimi potrošniškimi trendi. Nadalje je marketing pomemben pri tem, da razume prodajne poti tega izdelka. Kako bo ta izdelek dosegel končnega potrošnika. In na koncu seveda, ko razumemo ceno in cenovno elastičnost in kam se pozicionirati, kako to vpliva na dobičkonosnost, pride šele oglaševanje. Oglaševanje je pika na i vseh treh korakov predhodnih. V današnjih razmerah je to priložnost, ker podjetja so nekako izčrpala finančni inženiring kot vir ustvarjanja prihodkov, zato lahko marketing prevzame to vlogo, si jo izbori, in reče, dajmo se vrniti nazaj k core biznisu, ampak core biznis je prvi, drugi, tretji, četrti. Letošnja slovenska marketinška konferenca je osredotočena na to, kako z minimalnim povečanjem marketinških proračunov doseči maksimalni splet. Pri tem se v bistvu vračamo nazaj k bazi in poskušamo na vsakem od 4 P-jev pokazati nekaj praktičnih primerov, kako bolje izkoristiti in doseči boljši izplen aktivnosti, ki jih izvajate.